Spoštovane nagrajenke, spoštovani nagrajenci, najprej seveda iskrene čestitke ob vašem izjemnem akademskem uspehu. Kar nekaj let univerzitetnega izobraževanja in številna odrekanja, ki jih poznate le sami, so bila potrebna, da ste dosegli ta uspeh. Zato ne le, da mi je v posebno čast, da vam lahko ob tem namenim nekaj besed. Želel bi si tudi, da bi vas lahko nagovoril v živo, iz oči v oči. In dejstvo, da tega ne morem, da smo lahko le na videz skupaj, le virtualno, priča o tem, v kako zahtevnem obdobju živimo. Zdi se, da razmere ne dopuščajo veliko leporečenja, pač pa zahtevajo jasne in neposredne besede, ki jih spremljajo premišljena in angažirana dejanja. Živimo namreč v času, ki vse bolj oži prostore svobode, posameznike in družbo pa vse bolj omejuje. In tega ne gre pripisati le trenutnim zdravstvenim razmeram. Trenutna zdravstvena kriza je namreč v pomembni meri le odraz širših družbenih procesov in strukturnih družbenih razmerij. Živimo v času, ko postaja tehnologija, ki nas obdaja, vse bolj zapletena. Medtem ko ona vse bolje razume naše motive, želje in potrebe, tako da že pomembno usmerja in celo določa našo voljo in ravnanja, mi po drugi strani vse manj razumemo njo in njeno delovanje. Živimo v času, ki ga zaznamujejo tudi vse bolj jasne in nedvoumne avtoritarne težnje tistih, ki bi morali skladno z demokratičnimi načeli prvi poskrbeti za delovanje pravne države in si prizadevati za skupno dobro. In to prav v času, ko mnoge preveva negotovost in zaskrbljenost. V času, ki ni prizanesljiv do nikogar, še zlasti pa je neprizanesljiv do tistih, ki so že sicer primorani živeti na družbenem robu. Zato je to čas, ki bolj kot marsikaj drugega potrebuje prav takšne izobražene, sposobne, razmišljujoče in angažirane intelektualce, kot ste vi. Ljudi, ki jim ni vseeno, v kakšni družbi živimo in kakšne poti utiramo tistim, ki bodo po njih hodili še mnogo let za nami. Morda se komu zdi, da so družboslovni in humanistični premisleki v tem času bolj obrobnega pomena in da k kakovosti človeškega bivanja in k civilizacijskemu napredku prispevajo zlasti trše naravoslovne znanosti. Da nas bodo iz primeža virusa rešile kvečjemu naravoslovne discipline, kot so biologija, kemija, medicina, ne pa nekakšna humanistika. Če tudi v nekem ozkem pomenu to drži, ne gre prezreti, da je tudi medicina brez humanistike slej ko prej samo veterina. Zato je pomembno ključna družbena vprašanja misliti celovito, predvsem pa z vidika temeljnih družbenih vrednot, ki našemu bivanju in delovanju dajejo smisel. Vi ste s svojim delom dokazali, da znate in zmorete tudi zelo kompleksna družbena in humanistična vprašanja misliti artikulirano, pronicljivo in poglobljeno. Verjamem, da bo nagrada, ki ste jo za svoje delo prejeli, za vsakega od vas tudi spodbuda za nadaljnje odgovorno in angažirano intelektualno družbeno delovanje. Prav zares verjamem, da nič ne pretiravam, če rečem, da je prav od vas odvisna podoba prihodnjega sveta. In želim si, da bi bili čez mnoga leta, ko se boste ozrli nazaj na svojo prehojeno življenjsko pot, na njo prav toliko ponosni, kot smo mi danes ponosni na vas in vaše delo.